Naša inovacija je postelja SlipFit. Izdelujemo v podjetju Lesteti, ki smo Supla. Razvita je v sodelovanju z gospodom Petrom Florjančičem iz Bleda. Postelja poleg spanja kot osnovne funkcije ponuja še razgibavanje celotnega telesa. In sicer na vznožju je tako imenovani steber, ki služi za razgibavanje nog, ter refleksna masaža na vzglavju. Pa je refleksna masaža dlani ter za dvigovanje trupa.